V daji pa že pozdravljam varovanko Matevža Česna, plesavko Petro Peček. Petra, živjo. Živja. Da našteva, plesavka moderna, džeza, šova, sodobnega plisa, nekoliko tudi stepa. Ja. Edino hip-hopala nisi. Ne. Nikoli. Ne vem, nikoli nisem čutila te želje. Bolj sem jaz taka. Izrazna. Ne vem, usmerjena v neko tehniko, moram imeti pač neke osnove in taka pravilnost. Ni čudno, da je potem pot te pripeljala do Matevža. Matevž je prej le povedal tebi same superlative, tudi z tega tehničnega vidika. Ampak tvoja plesna pot je bila kar precej pestra. Zakaj pa si pravzaprav začela plesati? Ja, začela sem plesati v bistvu, ker sem kot mehna kazala neko željo po plesu. In me je mami potem upisala v plesno šolo Kazina. Potem pa pač tam nisem videla svoje prihodnosti, potem sem odšla k Mojci Horvat, kjer smo precej delali muzikle, ampak to mi nekako ni ležal. Potem sem odšla v plesni klub Miki, kjer sem spoznala Romano Paho. Mi dve se tudi zelo veliko skupaj delale. Potem pa je tudi Romana odšla v plesni klub Bolero in jaz sem odšla z njo. In zdaj sem nekako ostala pri Matevžu Česni. Koliko časa si že članica Bolera? Zdaj bo 4-5 let. In se tam dobro počutiš, si našla svoje mesto? Ja, tudi v skupini se zelo dobro počutim, tako da, ja. In kje se bolje počutiš? Joj, ne vem, mislim, najbolje se počutim v skupini, kjer ni toliko veliko treme, kjer se bolj varno počutim, drugače v solo je pa si bolj sam od sebe odvisen, tako da vse mi je fajn, ne morem se pa zdaj odločiti, samo za eno stvar. S katerimi rezultati se nam boš pohvalila? Ja, najbolj sem ponosna, ker sem zmagala na Evropskem prvenstvu 2 leti nazaj v solo kategoriji. Drugače pa tudi, ja, lani smo bili s formacijo evropski prvaki in za mala skupina smo bile evropske prvakinje. Vedno vas vprašam, plesalce, je tekmovati še vedno motivacija razburljivo? Ja, zaenkrat mi še je vedno razburljivo. Drugače pa tudi v šoli veliko delamo predstave in nastopamo po gledališčih in tudi to mi je tako zelo interesantno, tudi da nisem se še odločila, kaj bi raje počela v prihodnosti. Šolo, ko omenjaš, si tretji letnik, dijakinja tretjega letnika umetniške gimnazije, smer sodobni ples. Je bilo to takrat edina opcija, da obstaneš v plesu, upisati se na gimnazijo? Ja, jaz sem nekako že od 5. razreda osnovne šole vedela, da hočem iti na to šolo, tako da je bila to moja edina opcija, sploh drugih šol nisem hotela, da mi kdo omenja. Drugače pa ja, sej v Sloveniji, če hočeš biti plesavc, nimaš jih veliko možnosti, tako da sem se za to odločila. Kaj pa ti preskoki iz recimo sodobnega plisa v modern, v šov, ti delajo težave oziroma kako to preskakuješ? Ja, to me zelo veliko ljudi sprašuje. Ja, in jaz jim pač rečem, da to, kar delamo v šoli, je zame umetnost, to, kar pa delamo v Boleru, je pa pač šport. In to je to, na katerega, na vprašanje, na katero še ne veš odgovor. Umetnost? Ja, zdaj se še malo iščem, sem pa odprta za vse, tako da. Kje bi se najraje videla, da recimo pogledaš v svoje srce? Ja, moje sanje so, da bi šla nekam v tujino na plesno akademijo, potem pa nastopala na odrih. Ja. Kakšna akademija bi te navdušila? Ne vem, jaz bi šla na katerokoli, kar bi me sprejeli, tako da konkurenca je pač velika, tako da bom poskušala na večjih različnih, potem bomo pa videli. Sodobnega plesa, muzikla, ti Matevž pri tem kaj pomaga, mogoče sugerira? Mogoče ja, bolj sodobni ples, modern, muzikal me ne zanima toliko. Seveda govorimo o tujini. Ja, ja. Ne glede na kam, na čelno zemljsko oblo. Ja. Nekako, ja. Kaj pa finance, kdo ti bo pri tem pomagal? Ja, starši definitivno tudi zdaj mi, tako da to sem zelo vesela, da imam tako podporo. Drugač pa ja, tudi sama probam veliko delati, mislim tako v plesu pa, ja. Kakšen je tvoj pogled na slovensko plesno sceno, glede na to, da poznaš obe strani in umetniški in športni tekmovalni ples? Ja, pri tem športnem tekmovalnem je pač tako, da imaš neke elemente, ki jih moraš imeti v točki, da pokažeš, da pač neki vidijo, da znaš, tako da naprimer tudi te točke tekmovalne se dostikrat zelo ponavljajo.
V sodobni plesni sceni je pa tudi v bistvu zelo majhna, vsi se med sabo poznajo, tako da... In kako ga kakovostno ocenjuješ, kaj bi dejala? Smo odlični, smo dobri, kaj ti je, kako grešaš? To ne moram reči, ker ne poznam toliko te sodobne scene v tujini, naprimer več je poznam v temu športu, ne ta IDO organizacija, tudi da tukaj smo pa definitivno med najboljšimi. Kaj bi recimo spremenila v organizaciji IDO, pa mogoče, če se samo osredotočiva na naša državna prvenstva, kaj je tam plus, kaj je minus? Ja, mogoče bi bilo dobro, da bi kdaj prišel kakšen sodnik iz tujine, mogoče kdo nov. Ne vem. Je težko, ker vas ocenjujejo pravzaprav vaši pedagogi. Ja, to je res. Pa v bistvu dost isti sodniki te sodijo, sploh zdaj, ko so te pokalni turnirji in pač hodimo z, ne vem, isto točko na 6 pokalnih turnirjev in so več ali manj isti sodniki, ki te potem gledajo. In te pravzaprav lahko ocenijo vsakič enako ali vsakič drugače? Ja, lahko vsakič enako, vsakič drugače, ponovati je tako, da vsakič drugače. Ker tudi vi najbrž vsakič drugače odplešete. Recimo. Letošnje državno prvenstvo si pa pripravila kaj? Še pripravljam, ja. Modern točko, taka lirična, počasna, ker mi dela malo težav, ker je treba gibe razvleči in je težko. Uspešno pa si bila tudi z sestro sta plesali skupaj. Ja, to je bilo neko obdobje, ko sta sestri Peča krasturali na slovenski sceni. To je uporabim ta grd izraz. Ja, je res. Ja, tudi moja sestra hodi po mojih stopinjah. In nekako prišlo je leto, ko so bile obe dve mladinke. In so se odločile, pejva probati za najino veselje, da ne bova imele kreme nobenega prešerja. In sva pač še v duo in sva zmagala državno prvenstvo. Letos pa tudi, čeprav ona 3 leta mlajša od mene, je šla v člansko kategorijo in tudi letos imava skupni duo. Tako da bomo imeli priložnost ponovno videti skupaj. Kako pa je ta sestrski odnos, ko trenirata? Kdo je šefica? Letos so si v bistvu tudi same sestavljali točko, potem pa je Matevž pogledal, dal še svojo noto. Drugače pa je ta mala kar dosta glavna, jaz rečem. Ja, no, ta mala pa ta glavna? Ja. Čeprav tudi tako sva letos naredila, da je dosti njega stila, ona bolj uživa v tem hip-hopu pa streetu, bolj ima take move. In so se letos odločile, pa imeva tak stil še dueta, tako da je bila ona zaradi tega ta glavna. Jaz pa potem izsledim v teh korakih. Tudi ona razmišlja o študiju plesa? Mislim, da ne toliko ona v študiju plesa, ona je bolj, nju vse zanima, tako da bomo še videli, kaj bo se odločila. Kaj pa je opcija B v tvojem življenju, če je v plesu neuspešna, akademijo, zoprno vprašanje, ne? Ja, to je spet ona moja, to bi rada, vse ostalo pa bomo videli, žal nimam takega plana B, no. Petra, si 24 ur v plesu ali počneš tudi še kaj drugega neplesnega? Večinoma sem, čez leto sem šola in ples, to je to, čez poletje pa si vzamem prosti čas, ki ga med letom zlomal. Pa vseeno, kakšna sekunda ostane za druženje s prijateljicami, čemu namenjaš? Ja, ampak res kakšna sekunda, ne res, non-stop sem po dvoranah, tako da zelo malo časa. Sabo si nam nekaj prinesla, skrivaš za hrbtom. Skrivaš? Ja, tole je pa steklenica ruskega šampanca. In sicer sem ga dobila na dan, ko sem zmagala na evropskem prvenstvu solo. In me je čakal v hotelski sobi, ko sem prišla domov, kot presenečenje. Domov v Moskvi? Ja, v Moskvi me je čakal, ja, v hotelski sobi. In potem smo ga odprli, proslavljali cela slovenska ekipa, pa tudi tuji sodniki. Tako da, takrat sem se res počutila na vrhu sveta. To je nekako tvoj predmet, ki ima posebno mesto mogoče v tvoji sobi? Ja, imam ga takole nad pisalno mizo, tako se učim, pa mi včas zdaj, joj, bo že konc in potem pogledam to in
se spomnim lepih trenutkov. Kdaj je to bilo? Dve leti nazaj. Dve leti nazaj. Zakaj pa Moskva? Moskva je bila takrat prizorišče. Ja, evropsko prvenstvo je bilo za jazz, pa svetovni pokal za modern, ker sem bila tudi tretja, pa še evropsko za orient. Moskva ni ravno pogosto, ne? Gostiteljica vaših prvenstv. Ne, ni. Letos je bilo svetovna za orient, ki je tudi Nika Mlakar zmagala. Ravno kar, da ja. Se spomnimo še njenega velikega uspeha. Drugače pa, da to vprašam, redno kdaj popiješ oziroma proslavljaš? Ne, ampak nekako imamo tudi v Boleru navado, da se dobro odrežemo na tekmi, potem imamo nekaj skrit šampanc in potem proslavimo. To je. Navada. Omenjaš Bolero, nekako ste dobra ekipa tam v družbi? Ja, mislim, zelo mi je všeč, ker je res vreda skupina. Ni nekega rivalstva, vsi se podpiramo, tako da tudi naprimer jaz, kadar splešem še to solo, duo, ni, da bi me kdo zdaj hotel izločiti iz skupine, tako da res sem vesela, da lahko imam tako dobro skupino. Super. Plesati je, Petra? Plesati je nekaj najlepšega v življenju. Pa to je tudi najlepši zaključek najnega pogovora. Ja, hvala, ker si bila gostja v daji Parada plesa. To je bila Petra Peček, še prej njen mentor, koreograf, plesalec in pedagog Matevž Česen. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Plešite ponovno z nami čez 14 dni. Lep plesni živjo!